gospe in gospodje, lepo pozdravljeni na današnji slovesnosti. Večinsko veteransko društvo Sever Ljubljana je slovesnost organizirano v spomin in zahvalo na izredno pogumno in veliko domoljubno dejanje v času osamosvojitvenih aktivnosti v Sloveniji leta 1991. V naši sredini prav lepo pozdravljam današnjega gostitelja gospoda Andreja Oštirja, direktorja podjetja Atlas d.o.o., ki upravlja z objektom, v katerem je bilo hranjeno orožje leta 1991, predstavnike mestne občine Ljubljana, gospoda Šmut Bojana, vodjo službe direktorja policijske uprave Ljubljana in druge predstavnike uprave, delegacijo policijske postaje Vič Ljubljana, na okolju, katere se danes nahajamo, predsednika pomočne zveze veteranov vojne za Slovenijo Ljubljana, gospoda Dušana Presetnika, predstavnike druge pomočne zveze veteranov vojne za Slovenijo mesta Ljubljana, gospoda Milana Goldana, ki predstavlja mestni odbor Zveze borcev Ljubljana, in predstavnike vseh drugih veteranskih in domoljubnih organizacij in društev z območja mesta Ljubljana in sosednjih občin. Prav posebej pozdrav vsem, ki ste se udeležili današnje slovesnosti. Čez nekaj dni bomo praznovali obletnico odhoda zadnjega vojaka Jugoslovanske armade z območja Slovenije. To dejanje je predstavljalo dokončno vzpostavitev suverenosti države Slovenije. Policijski veterani vojne za Slovenijo 1991 smo bili vedno tesno povezani z lokalnim okoljem. V času aktivnega dela v policiji je bilo to sodelovanje prvenstveno delovne narave, sedaj pa najpogosteje pri ohranjanju zgodovinskega spomina, ker skrbi za naše člane in za delovanje društva. Ohranjanje spomina na pomembne dogodke v naši polkratni zgodovini je namenjena tudi današnja slovesnost. Mikrofon vabim gospoda Emerika Peterko, predsednika Policijske demokratske društva Sever Ljubljana, da nam govori današnji zbor. Spoštovani, v letošnjem letu mineva 22 let od agresije takratne JLA na komaj rojeno slovensko državo. Takrat sta se slovenska milica in teritorijalna obramba uprli tej agresiji in ob podpori celotnega slovenskega naroda kasneje v 10-dnevni vojni agresore tudi porazili. Samo osamosvojitvena vojna je bila sicer kratka, vendar pa so številne aktivnosti, ki so omogočile uspešno obrambo mlade države, potekale že veliko prej. Slovenska milica se je urila in usposabljala ne samo v policijski, ampak tudi v vojaški taktiki, že celo vrsto let in je bila v času agresije Jugoslovanske armade tako moralno, kot tudi taktično in vojaško pripravljena na ta spopad. Bila je usposobljena, oborožena in visoko motivirana. Predvsem pa je bila milica takrat z dušo in srcem v službi svojega naroda. Še pred tem, to je v letih 1988-1990, je milica odigrala pomembno vlogo pri zaščiti demokratičnih procesov v Sloveniji. Morda je to še najbolj prišlo do izraza leta 1989 v akciji Sever, ko je milica in takratni organi za notranje zadeve preprečila tako imenovanje milice v Ljubljani. To so bili časi, ko se nam, udeležencem takratnih dogodkov, znanih občasih, ko je bilo lepo biti slovenski milici. To so bili časi tesne povezanosti milice s svojim narodom, čas, ko smo bili pripadniki milice posod dobrodošli, cenjeni in spoštovani. In ta odnos, ta občutek povezanosti in soodvisnosti se je nadaljeval tudi kasneje v času osamosvojitvenih procesov in kasneje vojne za Slovenijo. In danes, spoštovani veterani in cenjeni goste, smo se zbrali tukaj na Težaški cesti zaradi enega takih dogodkov, ki simbolizira to povezanost med ljudmi in njihovo takratno milico oziroma današnjo policijo. Milica je v času priprav na agresijo zagotovila ustrezno število orožja, streliva, eksplozivnih sredstev in druge opreme za potrebe svojih vojnih in posebnih enot milice. Seveda vsega orožja nismo mogli razdeliti takoj, ampak smo ga delili glede na to, koliko moštva in rezervnega sestava je bilo poklicano. Za preostalo orožje, ki ga nismo mogli skladiščiti v raznih objektih, pa je bilo potrebno najti ustrezne tajne lokacije za hrambo. Pred vodstva naših enot so se postavila resna vprašanja, kam skrmiti do svojega orožja, streliva in opreme.
Zato pa smo potrebovali zanesljive ljudi, ki so bili dovolj pogumni in pripravljeni to nalogo sprejeti. Ko so se ti dogodki pred 22 leti postili z vetrovno matrico in ko so se odločitve sprejemale veliko krat v trenutku, se je vse to udeležencem takratnih dogodkov zdelo samoumevno. Nihče, ki je bil srcem pri stvari, tudi ni veliko ali pa sploh nič razmišlja o nevarnostih, ki mu lahko grozijo. Tudi takratni odgovorni in takratnem zastava avtu niso veliko razmišljali o nevarnosti, ko je bilo potrebno pomagati. Poporavnanje ljudi, ki so v tistih hudih in nevarnih časih pomagali milici in teritorijalni obrambi, ocenjujemo z današnjega vidika, je to razmišljanje lahko povsem drugačno. V času, ko so že potekali oboroženi spopadi, ko so goreli mejni prehodi, ko so se v notranjosti države valile motorizirane in tankovske kolone, ko so podirali barikade in ko je grozil vse splošni frontalni napad na Slovenijo, je bilo to vsekakor hrabro dejanje. Bilo je dejanje, ki je prispevalo tudi svoj drobec pod mozaik osamosvojitvenih procesov in uspešno obrambo neodvisnosti in suverenosti domovine. In takrat in takšnih drobcev je bilo še veliko, a žal nikoli niso bili posebej obeležani in nikoli doživeli posebnega priznanja. V Združenju Sever zato menimo, tako kot menimo vsi veterani, da je potrebno po toliko leti tudi ljudem, ki so nam v najtežjih trenutkih pomagali, dati vsaj simbolično priznanje. Eni od teh so tudi naši hranitelji orožja. Zato želimo na vse objekte, kjer smo pred in med vojno hranili svoje orožje, postaviti spominska obeležja kot priznanje ljudem, ki so nam to omogočili. Med njimi je tudi ta stavba, pred katero smo se danes zbrali. Spoštovani, morda bo v prihodnosti tukaj kdo postal, morda kdo izmed naših otrok ali vnukov in pogledal to spominsko obeležje, ker se zavedal, da se je tudi tu nekaj dogajalo, da so tudi tu ljudje, ki so takrat delali v tej stavbi, prispevali svoj delež v boju za neodvisno in samostojno Republiko Slovenijo. Mi, veterani, pa smo jim za njihov prispevek v našem takratnem skupnem boju, iskreno hvaležni. Hvala lepa. Slovenska osamosvojitev in nastanek samostojne, suverene slovenske države. Prav v času, ko je bila imenovana nova slovenska vlada, je zvezna oblast pokazala, da ni zadovoljna zamenjava oblasti v Sloveniji. Vojaški vrh je izdal ukaz o predaji orožja teritorialne obrambe na tako imenovano čuvanje v objektu jugoslovanske armade. Dejansko pa je šlo za razumitev slovenske teritorialne obrambe, v kateri so v vojaškem vrhu videli republiško vojsko. V nekaj dneh po 17. maju 90. leta je bilo vojašnice teritorijalnega veliko orožja občinskih štabov in enot teritorijalne obrambe. Enote milice so takrat svoje orožje zadržale, obdržale pa so tudi celotno oborožitev, ki so jo hranile za potrebe aktiviranja narodne zaščite, kadar je opravljala na odvarnost narodov.
Marsi kje so na postaji milice pripeljali tudi orožje teritorialne obrambe, ki ga je jugoslovanska armada v svoji akciji ni uspela odvzeti. Z zaostrovanjem razmer v začetku leta 1991 je bilo potrebno poskrbeti tudi za zavarovanje vozila in opreme enote milice. Te so začele izvajati dispeje z orožja na skrite lokacije, ki so bile večinoma pri zaupanju vrednih ljudi. Ena teh lokacij je bila v tem objektu takrat servisa Zastava avto, pred katerim se trenutno nahajamo. V tem objektu je bilo od 19. decembra 1990 do konca novembra 1991 stalno čez 3000 kosov streljnega in protioklepnega orožja, bomb in druge borbene opreme, posebne enote uprave za notranje zadeve Ljubljana mesta in okolica. Vodja servisov Zastava avto in zaupna oseba, s katero je bilo dogovorjeno to tajno skladišče orožja in opreme, je bil gospod Miran Košir, ki je danes z nami in je tudi član tistega nukleanskega društva Severni Zaj. Več o tem nam bo povedal gospod Stane Liskošek, takratni poveljnik posebne enote milice, uprave za notranje zadeve Ljubljana mesta in okolica in hkratni organizator tega tajnega skladišča. Predsednik policijskega veteranskega društva Sever, Emil Derko, jaz sem že nagovoril, še posebej pozdravljam posameznike generalni sekretar Tone Kostar. V naši sredi tudi prav lepo pozdravljam prvega predsednika samostojne Republike Slovenije, gospoda Vida Kučana. Sam želim predstaviti razlog naše slučajnosti. Tu, v nekdanjem Zastavu Avto, v novih 1990, skladišče orožja, streljiva, eksplozivnih in protioklepnih sredstev, opreme in dokumentacije, posebne enote, milice, uprave za notranje zadeve Ljubljana mesta, Ljubljana okolica in del oborožitve vojnih enot milice. To je bila posebna enota milica, imenovana pred skupnim imenom prvi bataljon posebne enote milice, kaj se pripravljamo za notranje zadeve v Republike Slovenije. Takratni komandant oziroma poveljnik sem bil. Vedno prej je poveljnik republiškega štaba, teritorialno obrambe, italijski general, ki je začel skorajda razgovor teritorialno obrambo in zahteval, da se njihova oborožitev odpelje v skladišče Jugoslovanske ljudske armade pod krinko slabovno vojne skladišče teritorialne obrambe. Nastala je manevrska struktura narodne zaščite, tajna in pripravna organizacija. Posebej izbrani policisti in teritorialci smo zrokovno poskrbeli, da je prišel dober del orožja nazaj za vojnih poskušnitelj. Že takrat se nastala tajna skladišče. To je bila tudi zame ključna ura. Naše skladišče je bilo v prostorih uprave za notranje zadeve Ljubljana mesto na Kočevju 18 nasproti vojaške bolnice Mladika. Z bolnika so nas ostrostrelci spremljali skozi daljnoglede ostrostrelnih pušk. Še posebej sem se zavedal morebitnega upada v ta objekt iz izjemno vroča streliva in opreme za posebno enoto milice in tega dela vojnih enot milice. Po prevzemu dodatne specialne oborožitve, vključno s protioklepnimi sredstvi in specialne enote milice, sem se odločil, da so oborožitev potrebno, da je potrebno nekje spraviti na varno. Da smo to oborožitev prejeli, smo bili najprej zaslužili Jože Kolenc, Alojz Skuralj iz Republiškega sekretarijata za notranje zadeve, ter njih podveznik iz specialne enote milice, najožji sodelavci ministra Igorja Bavčarja. Počel sem do direktorja servisov Zastava avto Mirana Koširja, s katerim sem sodeloval v dolgo času, ko sem bil komandir na postaji milice Ljubljana mesto. Na 14.12., se pravi 14. decembra 1990, sem mu zaupal željo in prošnjo. Tako je pristal, da za naše potrebe izbere najbolj varno lokacijo v tem objektu.
On je krivec, da smo danes tu na tej svečanosti. Prostor sem si ogledala, prevzel sem ključe, zamenjal ključavnico in preselitev se je pričela 19. decembra 1990. Šele po vojni sem povedal, kaj je bilo v teh prostorih. Nekajkrat sem ga obvestil, kdaj bo skladišče v funkciji, da je lastne varnostnike odprijal na vhod na drugo stran, da smo mi lahko razgovarjali ali pa uvažali opremo v Ljubico. Ključe smo imeli vodja tehničnih zadev Andrej Božič, moj namestnik Stane Plohl, žal pokojni, in jaz. V skladišče smo sprva prihajali sami, kasneje vse več plemovcev, ker sami prije nismo zmogli upraviti vsega. Še posebej je bilo naporno skladiščiti vse, kar nam je bilo dodeljenega iz zauzetega skladišča do Zvanske armade v Korunici. Zvan je bil tu večkrat moj stalni skrbljevalec in voznik Marjan Korunič. Zvan je bil tudi na vseh drugih lokacijah, tudi pred danes na avtobusu, da smo bila prva pripravljena, če bi bilo potrebno uporabiti protivpetna sredstva, vendar je prišlo do preklica tega okvara. Zaradi strogne konspiracije, biti načelnik upravne enote za boje Ljubljana mesto in Ljubljana okolica, do konca vojne nista bila seznanjena s tem skladiščem. Po odločitvi vodstva ministrstva za notranje zadeve je 5. novembra republiški podsekretar Pavel Čebik odredil, da diskutirano orožje z dokumentacijo enote dostavil v skladišče ministrstva za notranje zadeve. V tem skladišču je bilo pozadje evidenci 3232 kosov orožja, mnogo zdravila, bomb in protivtehnih sredstev je bilo uporabljenih na usposabljanje. Skladišče smo izpraznili, ključe sem zahvalo predal Miranu Koširju, brez kakršnih koli na domestu. Le prijateljstvo se potrebuje. Manjše in občasno tajne skladišče so mi žal pripomili rozna in pohranje skupanje. Na mnogih lokacijah tajne skladišče so manevrske strukture narodnega zaščita, s katerimi so razpolagali pripadniki teritorijalne obrambe, so plemovci sodelovali pri prevozih, varovanju in premešanju služitve in opreme. Naštel bom najbolj varno. Miroslav Veteljak, Kresnice, Branko Pršina, Popol, Ciril Sučki, Popol, Tomaš Lustre, Nekvode, Andrej Magister, Celovka Cesta, Načiše Kul, Begova, Jako Kresinski, Pamica, Anton Veletnič, Vinje, družina Direk, Cesta na Vrho, Ivan Pirš, Ivan, Janis Rotar iz Raznikova, Drago Brešar, Jamova 15, kjer so bila tudi prva sestavljanja manevrske strukture narodne zaščite in posebne enote, občekarno Ljubljana, Janis Von, ki je izkoriščal vojski čuti na varni dvorni in druga. Naloge smo upravljali skupaj, teritorijalci in miličniki smo bili eno. Tako sta na primer na Rakitni premeščala orožje organizatorja manevrske strukture narodne zaščite iz vrst Teovič Edvard Šarani in iz vrst milice komandir postaje milice Vič Marko Jozin s svojim sodelovanjem. Prve in najpomembnejše transporte so opravili veznikom specialci. Pripravili smo tudi seznam velikih tajnih skladišč na širšem ljubljanskem območju. Do Loke pri Zidane mostu in Ankarana, če bi nastala potreba. Med drugimi je bil na seznamu tudi Viktor Piršega sekretarja v notranje zadeve Janeza Zemljariča. Mislim, da je bilo na ljubljanskem s tem tajnim skladiščem in tajnim skladiščem specialna enota milice aktivnih 55 tajnih skladišč pod roko manevrske strukture narodne zaščite in teritorijalne obrambe. Podariti moram, da je bilo sodelovanje s 5 pokrajinskih štabov teritorijalne obrambe enkratno. S komandantom Mihom Mutorom smo bila neodom skupi, se stakovali in načrtovali smo sodelavci. Omenim naj le mojega namestnika Staneta Plohla, namestnika komandanta pokrajine Vojka Adamiča, pa Miloša Štonca,
Marina Medvedovka, Iva Polana, da ne naštevam naprej in še koga pozabim. Poštovani, dovolite, da se posebej zahvalim mojim najožjim sodelavcem, pripadnikom posebne enote Medvedovka, mojemu prvemu namestniku Zlatku Bešterju, Stanetu Klopku, drugemu mojemu namestniku, pomočniku Konradu Strašku, poveljniku Jožetu Poštraku, poveljniku Srečku Prceku, vodju materialnih tehničnih zadev Andreju Božeku, poveljniku Kodračka za civilno slušnjiku i zadovoljniku učinu Francu Kodolčku, poveljniku druge čete, materialnih politikami i zadovoljniku učinu Zanju Zdjaku, poveljniku treze čete i Ljubanu Zdjaku učinu zadovoljniku učinu. Boris Peter. Skratka, vsem miliškom posebne enote Milice, ki so svoboljubi in mi pa žal je ostalo življenje našega dragega prijatelja iz vrst posebne enote Milice, Stanca Straška pred filozofsko fakulteto, ko mu je srce zastalo zaradi strelja za domačko službo. Agresorje so temu sistematično in kratka akcijo zavedno ustavljeni za Bežgrad. Zahvaljujem se vam za prispevek, to sem osvetljiv in vaše domovino delo. Takih in drugačnih stranič je bilo še nekaj, za človeški faktor o demokratičnih stranih. Medicinske sestre in njeno roke so s podrejateljskim kliniki pripravo zvolište in različno zdravstveno oskrbo mojih in drugih bolestnih. Ko sem bil združilo med prionskim prohoditvijo na kamenjah in pri prematuri, da je preko radijske zveze po zahtevanju ptice iz Ljubljane detektirala jugoslovanska armada. Z pulskega letališča, kjer je bil 185 kilovskih bombniških letalskih pol, 5. korpusa vojnega letalstva in protizračne obrambe, so v zrak poslali 3 gazele in en bojni avion s potrebno obdružitvijo. Tudi tu mi je spremljena Ljubljana, 3 letna či Sivona in 9 letna je Leja Gaja. Jugoslovanska armada na tudi pristani po zraku in po cestah ni uspela dobiti. So se pa slovenski lastniki Viktorom dolgo dogovorili, v katerih poteh ne bodo skrivali. Omeniti jih vam. Družine Sešek, Ugorček, Breček, Brošec, Sofač, Mižaja. Vsem lepa hvala. Zahvala pa gre tudi Premonturcu, Radu Mezoviću, Glavu Kodrnju in vsem družini, ki mi je ponudila pomoč. Danes pred nami pozdravljam Loredano in Boži Darja in Mezoviča, ki so prišli v Mezoviča. Boži Dar je bil čas osamosvojitvene vojne Republike Hrvaške v štabu za obrambo istrske županije, danes drugi človek istrske županije v protipožarni zaščiti. Milišnik Gornje Milice, Franco Mroš, je reševal pobegle slovenske vojake iz hrvaških vojašnic jugoslovanske armade in jih skupaj z ženo Marijo skrival pri sebi doma in zagotovil varen pohod na njihovo domovo. Tudi on je danes dan. V tem času smo spoznali, da je skrivnost svobode pogum. Pogum, sposobnost, usposobljenost in odrekanje so razlog, da je dal podajanec iz vrst ministrstva za notranje zadeve Boris Žnidarič, zadnje vrtco, vojakom jugoslovanske armade v Kopru. Ta zahteven projekt vsako leto praznujemo in to bo letos 26. oktobra, torej naslednji vikend, na letališču Cerklje. Postali smo neodvisni in samostojni. Mi smo imeli sanje, danes vse manj upanja. Orožarske afere, tajkuni, patrije, zavoženo gospodarstvo, polnjenje proračuna skozi zakonu o uravnoteženju javnih financ, odvzem minimalnih podranskih pravic, osiromašenje družin, otrok, dijakov, študentov, upokojencev in drugih kategorij. Le države še niso dokončno upravili. To je privedlo do vseh slovenskih staj, kateri smo sodelovali tudi v Ukrajini. Janševa vlada je padla. Sedanja vlada, Lejko Bratušek, mora napolniti proračun, vendar ne z nepremičninskim davkom, za katerimi drugi ukrepi, ki dajo revnim in socialno ogroženim komaj dihati. Upamo, da se bo držala smeri,
vsaj na slovesnosti prejšnji teden ob 70-letnici prvega kongresa protifašistične ženske zveze podgovornica izjavila, da v času gospodarske in socialne krize grozi še podlaganje socialnih razlik, pa na tem v Sloveniji ne smejo postati. Upamo na najboljšo. Ponosni smo na domovino. Srečno Slovenijo. Hvala gospodu Stavenskom Vizkovsku. Dolžno se še enkrat upravičilo in pozdravo. V mesto se nam pridružili nekateri gosti, nekateri v začetku žal tudi nisem videl. Tako da še enkrat prav lep pozdrav našemu prvemu predsedniku Republike Slovenije gospodu Milanu Kučanu, ki neomajno podpira veterane vseh čas, ki nas prijevstani tudi danes, da se vse odvore vizka. Zdravljen je predsednik Društva vojnih invalidov Ljubljana, gospod Tone Orožin. Iz Štajerske prestolnice je pripotoval takratni načelnik uprave za notranje zadeve Ljubljana, okolica Ivo Perša. Medalje so predstavniki pomočne zveze slovenskih častnikov Ljubljana in člani Republiške koordinacijske skupine Miha Bukana, Peter Šefman in še nekateri pod skupine zadržani, tako da mislim, da smo zbrani. Po začetku leta 2009 se je v Vesuklu sestavila ženska vokalna skupina, ki jo povezuje ljubezen do petja in lepa slovenska beseda. Poimenovali smo se Brinke. Njihovo obrano petje smo slišali tudi do Ljubljane. Zato so Brinke postale stalnica na prireditvah, ki jih organiziramo v Policijskem veteranskem društvu Sever Ljubljana in širše. Slišali smo že pesem Odhod si potnik ti doma. V nadaljevanju nam bodo pod umetniškim vodstvom gospe Tine Vačič zapele še Tam, kjer teče bistra zida, Kaj ti je metica in Pojdem na ravno pot. Thank you.
naj mi pod prsti vihe šumi, naj se mi zemlja odpre. In bom poslušal, kako drži, in se bom skril med njene dlani, da bom pri njej na sredi pomoč. Žalost ne bo me našla. In bom poslušal, kako drži, in se bom skril med njene dlani, da bom pri njej na sredi polja. Žalost ne bo me našla. Prav je, da cenimo uspehe preteklega obdobja, se jih premorimo toliko, da se na sicer kratko, kurva slovensko zgodovino lahko zremo s ponosom. Naša zmaga je preveč čista, da bi jo po 22 letih kot tako ne videli in občutili. Zato spoštujemo pomen celote, prispevko vsakogar in vseh procesov, ki so na posli omogočili uspešno samostitve. Napočen je trenutek razkritja spominske plošče Hranitelja Borozja, ki bo spominjala na veliko dejanje Hranitelj orožja in aktivnosti policije v času samostitvene vojne na območju današnje policijske uprave Ljubljana. Vabim gospoda Mirana Koširja, takratnega vodijo servisov Zastava Avto, in gospoda Staneta Veskoška, takratnega poveljnika posebne enote milice policijske uprave Ljubljana, mesto in okolica, da razkrijeta spominsko obeležje. Ženske vokale skupine Brinke, ki so z obranjem petjem obogatile današnjo slovesnost. Ne povem, da so Brinke tudi nekoliko naše, to kar rad poudarim. Med njimi namreč zelo aktivna članica in pevka naša, nekdanja sodelavka in policijska veteranka. Z
Zato še enkrat iskrena hvala. S tem je današnja slovesnost zaključena. Hvala vam za pozornost in prijeten preostanek dneva vam želim. Seveda pa bi vas rad ob koncu povabil, da ostanete še nekaj trenutkov v naši sredini. Zadnje smo pripravili nekaj toplega, zato da se ogrejemo in da v zmečajnem pogovoru in prijateljstvu pogodimo še kakšne tiste naše toplega. Prosim še policijski orkestr za skladbo in ljubo rado. Preden se razvidemo, še hvala našemu praporščaku in pozdrav prapor. Zdaj pa vas vabim, da pridete bliže, pa da nadaljujemo v sproščenje.